Adam, rekel, kako Sloveniji kje naj morda biti malce počasnejše oziroma malce bolj dejavno sodeluje oziroma tvorno sodeluje. Lepo ste začeli vprašanje. Veliko se govori, kaj ti resnica tu ni ravno tako črno-bela, kot se jo včasih prikazuje. Ko so bili, to govorim iz tega, ker vem, da so, ker sem se pogovarjal z ministrico Ploštajnerjevo, ki je bila prej na obisku pri gospe Hibnerjevi, ki je bila v Bruslju. In veliko se govori o tem, da Slovenija izgublja denar, ki prihaja iz Bruslja. Zaenkrat bi si upal trditi, da Slovenija ni izgubila še nobenega denarja, ki prihaja iz Bruslja. Po podatkih ministrice Hibnerjeve v primerjavi z ostalimi državami celo dobro črpa sredstva. Zavedati se pa morate, da je to proces, kjer ne morete učinke meriti v enem trenutku, v enem letu in skozi to v bistvu delati sklepe. Poleg tega denar ne prihaja samo v slovenski proračun neposredno, kar se običajno meri kot neko merilo plačevanja in pa koliko je prišlo v slovenski proračun. Denimo sredstva točno, za katere sva odgovorna midva, sredstva 7. okvirnega programa prihajajo neposredno uporabnikom. Tega ne boste izmerili, plačujete jih pa skozi slovenski proračun v okvirje. Torej je stvar metodologije, kako na to stvar gledate. Glede na to, da sem bil sam v pogajanjih za to finančno perspektivo, ko se je Slovenija priključevala Evropski uniji, natanko vem, kakšni so bili dogovori in kakšna je neta pozicija za vsako leto, od tega pa do leta 2014 v tem okviru. In Slovenija v tem okviru je neto prejemnik sredstev, brez dvoma. Vprašanje je samo, na kakšen način to časovno gledate in kako v bistvu metodološko k temu pristopite. Seveda na ta način ne želim dati napačnega sporočila. Sporočilo, da mora biti veliko pozornosti vložene k temu, kako se doma organiziraš, da si sposoben učinkovito črpati sredstva in jih tudi uporabiti za dobre projekte, je seveda tisto, ki je vedno na mestu, ne. Samo zdi se mi pa, da se prevečkrat poudarja to, da je Slovenija v tem kontekstu neka specifična, neka drugačna država, ki deluje slabo, ker preprosto to ni res.